Dober dan se skupaj. Danes smo v Vipavi, je vzpon na Nanos. Je kar hladno, sem ful vlečen, pa meni se zdi 1,8 stopinj, bo kar hladno. Tudi ceste so malo mokre, tako da bo treba paziti na ravnini pa na ovinkih. Ciljam pa 34 minut, tako da imam en dober cilj, bom videl, če bo šlo. Spet odvisen, kakšno gruco bom imel. Ja, si prvič? Na tej tekmi ja. Lepo, lepo. Imaš kaj cilja? Probam pod 1 uro. Zdaj sem šel enkrat probati samo urico. Ja, pa bo šlo hitrejši, itak. Malo adrenalina, pa grupca, pa več uživi. Ja, živo. Kratko ogrevanje in nazaj na štart. Ohladitev prijetna, a ti boš tako šel? Seveda. Bomo ob 10. uri, 2 km bo zaprte vožnje za vozilo. Bomo štartali leteči štart, to se pravi štartal vas bom na piščalko in cilj je gor na vrhu. Tako smo počasi odrinili do letečega štarta. Za zdaj še ne, sam klele, veš, na konci. Saj sem pulover si vzel, ki je hladno. A imaš tiste paketke v čevljih? Ne, noč. Tukaj se je dirka uradno začela. Vzpon na Nanos je dolg 12,3 km, 760 višinskih metrov. Začetek je bil strm, tako da je bil moj plan samo držati prvo skupino. Opazil sem Gala, tako da sem se ga držal, saj sem vedel, da ima isti cilj. Tako so prihitela kar dosti kolesarjev in prišla v prvo skupino. Tempo se je malenko zvišal in skupina se je začela cepiti. Opazila sva luknjo, ki so jo mogla nujno zaprti, če so hotela ostati s prvo skupino. Kljub temu, da je bilo sem 13 stopinj, je po 4 minutah postalo kar vroče. Ujela sva prvo skupino, kjer se je tempo malenko zmanjšal naslednje 2 minuti, kar mi je ful pomagal, glede na to, da sem bil ful na limitu. Po 7 minutah klanca je sledila 3-minutna ravnina, kjer si lahko dahnil in pojedel For Endurance ploščico. Te lahko kupiš na njihovi spletni strani in porabiš kodo MATVAC za 10 € popusta. Štiri kilometre od začetka dirke se je na tem ovinku tempo gromozansko zvišal, tako da sem probal držati skupino, dokler je bila še ravnina in nekaj zavetrja. Vedel sem, da tak tempo enostavno ne bo šel, tako da sem se odločil za moj tempo. Hiter je postal vroče, skupinca se je počasi oddaljevala, jaz sem pa nadaljeval moj plan. Zmer se nekaj zgodi in ne gre nikoli po načrtu. Po 6 kilometrih me je kar malo odrezalo. Moč je padla, začele so me prihitevati in kar ni šlo. Po 3 minutah malo manjšega tempa sem se končno malo pomogel in držal tega, ki me je prehitel. Ker sem bil še zmeraj na limitu, je bilo par momentov, kjer sem hotel kar odnehati. A sem vedel, da ga moram nujno držati, če hočem ujeti Matija. Luknja se je počasi zmanjševala, a sem opazil, da se tempo počasi zmanjšuje. Zato sem hitro pričakoval, da bo dal menjavo. Tako sem nadaljeval visok tempo, dokler če kolesar pogleda nazaj, se boji, da ga bojo ujeli,
ker se ustavlja. Opa. Zdaj, ko sem ujel vse, sem vedel, da bo ravnina in ker sem se počutil še spočit, sem rekel, da bom skupinco potegnil. Začel se je zadnji kilometrski klanec pred ciljno ravnino, kjer sem se probal malo spočit. Čeprav tega realnega počitka, glede na srčen trip, sploh ni bilo. Prišli smo na vrh, zdaj pa sledi samo še 2,5 km ravnine, kjer sem upal, da bom naredil vsaj 2 izmeni. A nažalost ni in ni bilo menjave. Dobrih 600 metrov pred ciljem so se začele menjave. Upal sem, da bojo hitre, da bom lahko še kaj povlekel. Po 10 sekundah sem videl, da bo šel do konca, tako da sem se pripravil na zadnjo jaso 300 metrov pred ciljem in na šprint. Jaz nisem, da bomo vsaj en krog naredili. Na ravnin. Prej bi mogel pa krajš menjave. Sam bil pa fajn, kad sem bil v prvi skupinci. 5 minut. Ja, malo pozno zbil za šprint. Nisem vedel, si boš upal iti po desni strani, ali ne? O, je pa fajn, kad ne piha danes. Dobro, sad da nisi puno pol molka, ne? Zluškana farba. Hribljan Matjaž. Ja. Hvala lepa, hvala. Ja, evo mene. Hvala. Z 60 ledicami. Kako pa oni mislijo, da mi jaz to dol odpeljala? Glih zaradi šprinta na koncu sem končal na 3. mestu. Temperatura je bila kar reda, vsaj glede na to, koliko sem se oblekel, ker pa je tudi na vrh ni pihal in je bilo kar reda. Bilo je pa še žrebanje, pa sem dobil tale reflektor in pa, ko sem bil tretji, sem dobil še en pokalček. 29. kolesarska dirka, Vipava Nanos, 3. mesto, belo vino. Vse to sem imel na sebi, ker je bilo tako mrzelo. Upam, da si živo. Narod se na kanal in se vidimo naslednjič.